srečajo na travniku pred šolo. Pomlad je, vsi cvetovi in drevesa so v polnem razcvetu. Zdrav duši po svežini in prijateljice se odločijo, da bodo skupaj spregovorili o tem, kaj pomeni prijateljstvo, pomlad, pesmi in besede. Pomlad. To je čas, ko vse zaživi, tako kot naše prijateljstvo. Vsaka nova pesem, ki jo napišemo, je kot cvet, ki zraste iz zemlje. Poglejte te smeškote. Pomlad nam vedno da nova upanja, tako kot prijatelji, ki nam pomagajo, ko potrebujemo pomoč. Odnosi med nami so kot svež veter, prinašajo nam veselje, razumevanje in občutek, da nikoli nismo sami. V prijateljstvu rastemo skupaj, se učimo potrpežljivosti, spoštovanja in tega, kako biti človek za druge. Prav imaš, pomlad je tudi čas zaljubljenosti. Ste že opazile, kako so pari zaljubljeni najpogosteje spomladi? Ampak resno, pomlad nam daje nekaj posebnega, kar nas povezuje, kaj ne? Tako kot pesem, ki jo prepevamo skupaj, ko si želimo deliti svoje čustva in misli. Se strinjam, ampak brez prijateljev ni zabave, kaj ne? Pomlad je lepša, ko jo preživimo skupaj in prijateljstvo je kot pesem. Če jo pišemo skupaj, bo vedno bolj posebna. Tudi učenci 5. razreda so pripravljeni zapeti pesem Ne čakaj na maj, ki nas bo še bolj povezala. Sara, dobra ideja. Če pišemo pesmi in beremo, postanemo boljši prijatelji. In še nekaj, ko beremo in pišemo, odkrivamo, kaj vse lahko ustvarimo skupaj. Spomladi se vse začne. Bom jaz začela. Zakaj ima nebo tako dolge, lepe, plave lase? Zato, ker si jih umiva z dežjem in šamponom oblakov. Šampon oblakov je najboljši šampon na svetu, ki se peni po celem nebu. Po pranju las priporočamo fen sonca in glavnik vetra. Da so lasje bujni kot moji. Zdaj pa imam eno vprašanje za vas, dekleta. Kako pa vi vidite prijateljstvo? Prijateljstvo je kot baletni ples. Natančnost in usklajenost je potrebna, da vse deluje skupaj. Tako kot Petra danes, ki bo plesala balet. Njeni gibi so kot pesem, ki jo piše, da vsi začutimo.
poveš, ampak tudi kako to poveš. Tako kot petošolka Alina, ki bo zaigrala na harmoniki, in Brina ter Nija, ki bosta peli. Vsaka melodija, ki jo ustvarijo, je kot beseda, ki jo izgovoriš prijatelju. Zveni lepo in poglobi naše vezi. Spomladi se vse prebuje. Tako kot naše ideje, ko beremo, pišemo pesmi in hodimo v šolo. Ampak poglejte, tukaj sta tudi Leo in Matija, ki nam bosta deklamirala pesem o pomladi. Komaj čakam, da nas popeljeta v čudovit svet narave s svojo pesmijo. Zvončki šepetajo pesem nežna, sonce igreje, vdih sveže, veterc prinaša vonj po cvetju. Narava se smeji v pomladnem objemu, potoki žuborijo v plesnem ritmu, ptice prepevajo pesem o svetu. Zelene krošnje se nežno zibajo, v jutranji rosi iskrice sijajo. Pomlad je pravljica, polna življenja, čas za sanje, novega prebojenja. Vse se odpira, vse znova cveti, srce se razjasni, v radosti živi. In še nekaj sem se spomnila, ko smo skupaj, smo močnejši. To mi daje upanje, da lahko naredimo vse. Tako kot šolski ansambel, ki bo zapel na travniku, saj se skupaj vedno sliši lepše.
Pomlad pa ni le čas za nova prijateljstva, ampak tudi zato, da se spomnimo vsega, kar nas druži. In tako kot moderen ples, ki ga bodo tokrat zaplesale četrtošolke in petošolke. Poplešemo skupaj vsak ki pove nekaj o prijateljstvu. Vsi bomo imeli nekaj svojega, ampak skupaj bo vse popolno. Don't think about it, just move your body. Listen to the music, sing oh, just move the
cichnie resnica i w sercu zaufanie najkrótsze zieleni preda. Zamenuj sonne wichte, premenuj słonczny dan, tego jutra nikomu nie dam. Прийшов дома, там на місці був вечіря за два, і ночам вечне був, ніжно взив небо таку, одним духів небо рад. Тихо чихне ресниця, і в серцю заупання найкратце жидені преда. Заменуй сонне віхте, пременуй сончий дан, тіка jutра нікому не дам. Прийшов дома, там на місці був вечеря за два, і ночам вечне був, ніжно взив небо таку, одним духів мив небо рад. Одних духів мив небо рад. Jutro nas je popeljaval čudovit dan. In tudi zdaj, ko se spomladi vse prebuja, je čas, da se povežemo tudi z naravo. Ko smo skupaj, imamo popoln dan, kaj ne? Seveda. In zdaj, ko smo že povedali nekaj o pomladi, prijateljstvu in ustvarjalnosti, pa še nekaj več. Zdaj boste slišali pesem Danes sem jaz mali Pija, ki so za nas pripravili učenci 4. razreda. To pesem smo že vsi skupaj peli in ustvarjali, zdaj bodo zapeli tudi oni. Tak so nasza
skupaj naredi dan vedno svetlejši. Zdaj pa poslušamo flavto četrtošolke Ize, ki nas bo popeljala pomlad svojo melodijo. Melodije nas vedno pomirijo in navdihnejo, kaj ne? Prej smo prisluhnili deklamaciji Lea in Matije o pomladi, zdaj pa še venček pesmi 6. in 7. šolcev, ki bodo tudi deklamirali svoje pesmi. Vsaka pesem bo delček njihovega srca in napora, ki so morali pri slovenščini napisati, kar čutijo. Zakaj imamo babico? Zaradi očeta in mame, da nas k sebi vzame, kadar ni doma. Zakaj imamo detka? Zaradi napredka, da vidimo, kar on če ne ve in ne zna. Igrajmo se besede, igrajmo se besede. Kaj je to? Naprimer, zdajci. Zdajci se pojavljajo veliki zajci, vsak okrivljen in okroglook, z ušesi pod strop. Kaj pa je to recimo? Recimo spominje na drobno violino. In ker nas je veliko otrok, si izmislimo še tene klok. Z lokom po violini in že zdajci poskočijo veliki zajci. Hop, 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 od tal pod strop. Gre dekle z modrikastim cvetom, gre čez travnike, gre čez polja, čipkasto, frfrasto, pred danom letom, gre in čaka, kdaj Božja volja in pošlje viteza lovca na pot, z velikim gradom izrelega žita in trav. Oj, viteški vitez Falot, komu si v sini sobani poslal? Gre dekle z modrikastim cvetom, steblo grizlja, ki jo sili na smeh. Drobcen hudiček hodi z dekletom, poje s čričkom v njenih očeh. Besede. Besede so šepet vetra v noči. So ptice, ki letijo brez moči. Lahko so tople, lahko ranijo, lahko zgradijo, lahko zlomijo. Vsaka beseda nosi svoj glas.
nežne kot pesem, ostre kot mraz. Z njimi rišemo pesmi in sanje, z njimi tkajo vse zgodbe in stanje. Zato jih zbiraš. S srcem z ljubeznijo. Naj nosijo svetlobo, ne bolečine. Naj bodo mostovi, ne zidovi, naj bodo melodije, ne okovi. Juhuhu, pomlad je tu. Kukavice pojejo, kukuku. Rožice cvetijo, oblaki na nebu lebdijo. Ptički pojejo, toplo postane, pomlad dobi pohvale. Sonce se prikaže, pomlad se razkaže. Pomlad je tu, vse cveti, ptice pojejo, metulji letijo, sonce sije, svet oživi, vse okoli nas pa srečo prebudi. Travniki so zeleni, drevesa v cvet, vse se prebuja, nov začetek je svet. Zrak je svež, narava želi, pomladna pravljica v srcu tli. Zdaj pa je čas za nekaj veselja. Poglejte, kako bodo zaplesale skupaj. Dajte punce, vstanite in se pridružite. S tem modernim plesom želijo povezati in navdušiti vse tukaj v dvorani. Sara, daj se ti pridružim, tudi jaz bi rad videl ta ples. In a whole
plešemo skupaj, ko pojemo skupaj in pišemo skupaj, je to pravo prijateljstvo. In tako smo zaključili našo prireditev Prijatelji v pesmi in besedi. Hvala vsem, da ste se nam pridružili in skupaj z nami praznovali prijateljstvo, pomlad in vse, kar nas povezuje. V tem času, ko se bližajo velikonočni prazniki, nas dodatno povezuje tudi vrednota družine, toplina doma in moč skupnosti. Zato ne pozabimo, da se otroci vrednot učimo najprej doma. Na nas še naprej povezuje iskreni nasmehi in delanje dobro za sočloveka. Prijateljstvo je pesem, Ki jo pišemo skupaj. In vsak od nas je pomemben del tega čudovitega sveta. Hvala, da ste del tega sveta. Spoštovani obiskovalci, hvala, da ste nas počastili z obiskom in nam namenili iskrene aplauze. Zahvaljujemo se vsi nastopajoči in mentorice. Prav tako hvala tudi našim tehnikom, ki so poskrbeli za luči in sceno. Prav tako upamo, da ste si pri vzhodu uspeli vzeti zvitke, v katere smo napisali misli in vam z njimi upamo polepšali dan. Nasvidenje!